krožišča, rondoji. Vem, da jih nekateri vozniki nimate posebej radi, mogoče jih ne obvladate najbolje, zlasti če je pasov več ali pa se jih enostavno ne morete navaditi. So pa v praksi super, ker praktično vedno povečajo pretočnost prometa. Kar Koper, poglejte, semaforjev skoraj da ni več, celo za kolesarje imajo krožišče, pa promet poteka brez kakršnih koli težav. Če krožišče majhno še gre, pred samim vstopom le pogledaš levo in če je pot prosta, enostavno zapelješ vanj. Tik pred samim izhodom oziroma, ko ni več dvoma, kateri izhod boš izbral, enostavno vključiš desni smernik in zapelješ ven. Če pasov več, navadno sta dva, je treba uporabiti oba, če slučajno ne boste zapeljali ven že na prvem izvozu. V tujini v takem primeru vozniki kar pogosto vključijo levi smernik, ko zapeljajo noter v krožišče, s katerim nakažejo, da ne bodo izbrali prvega izhoda. Potem pa pred izvozom zopet desnega. Tudi če levega smernika ne boste vključevali, pa le zapeljite na notranji pas in ostalim voznikom omogočite, da se v krožišče zapeljajo po zunanjem. Pred vašim izvozom pa obvezno z vključenim desnim smernikom zapeljite na zunanji pas, potem pa še seveda zopet smernikom zapeljite iz krožišča ven. Precej krožišč kot tole za mano ima na tleh že nežne ovire, ki jasno povedo, kje smete menjati pasove. Vse skupaj je potem še bistveno lažje. Če zgrešite izvoz, zgolj naredite en krog in se potem pravilno razvrstite. Čeprav izgleda zapleteno in se ga marsikdo sploh ne upa lotiti, pa je tole največje krožišče v Sloveniji, Tomačevo, sila preprosto. Preden se sploh pripeljete do njega, imate na tleh in nad seboj odlično označeno, kam se razvrstite za določeno poznejšo smer. Potem pa samo lepo ostanete na istem pasu in vas bo popeljal točno tja, kamor želite. Seveda lahko pas vmes zamenjate, če ste slučajno zapeljali na napačnega. Na kakšno pas je seveda treba paziti. Ti dve krožišči proti ljubljanskim Žalam bi tudi na tleh morali imeti ovire, ki bi dejansko voznike prisilile, da zapeljajo ven pri prvem izvozu. Tako pa se večina vozi kar po zunanjem pasu skozi celotno krožišče in samo ovira tiste, ki se pravilno peljajo po notranjem in dejansko pomagajo pri pretočnosti prometa. Evo, ideja za popravek. Sicer pa vedno pri samem izvozu uporabite smernik, samo tako bo res hitro in varno za vse. Tako že ni.